pozdravljeni kolegi, kolegice, vsi udeleženci. Torej, moje ime je Stanislav Slatenek. Poleg tega, da predavam kanonsko pravo v Ljubljani Mariboru, sem tudi predsednik Metropolitanskega cerkvenega sodišča naše metropolije v Mariboru. In delamo veliko teh raziskav na našem cerkvenem sodišču in eno od teh vam želim danes tudi predstaviti. Tukaj je moj naslov Vera zakoncev, ki so utrpeli zakonsko ločitev. Skušal sem to raziskavo delati v obdobju 10 let, pravzaprav 11 let, od leta 2010 do 2020. Kakšna je pravzaprav vera tistih vernikov, ki so vložili tožbo za ničnost svojega zakona. Lahko bi ta naslov tudi obrnil in bi rekel pravzaprav, kakšna je podoba Boga zakoncev, ki so utrpeli zakonsko ločitev. Predstavil vam bom čisto na kratko nekaj diapozitivov. Prvi diapozitiv bolj kot osnova, to so vložene tožbe za ničnost zakonske zveze. Bodite pozorni, tukaj so te številke. Torej, v 10 letih smo imeli na Metropolitanskem cerkvenem sodišču 279 tožbenih spisov. Vložili so jih moški, torej to so muškarci, ne? M pomeni moški, onih je bilo 120 in potem žene, ki so kot tožiteljice, teh je bilo 159. Torej, že iz te prve slike vidite, da je bilo v 10-letnem obdobju več žena, ki so vlagale tožbe, vsaj skoraj za 10% več kot moških. Če pa pogledate obdobja, kdaj so največ vlagali tožbene spise za ničnost zakona, skoraj zadnje 3 obdobja, od 2016 do 2019, ne, tukaj vidimo največ, bi rekel, tožbenih spisov, moški 2016, ženske pa 2018. Potem naslednji diapozitiv tudi bolj nekoliko predstavi malo podlago, da razumemo, kdo so pravzaprav te osebe, ki vlagajo tožbene spise. Pravzaprav je naslov Izpoved zakoncev, ki so utrpeli zakonsko ločitev. Tukaj smo zasledovali 3 vprašanja. Pravzaprav, koliko let sta se zakonca poznala pred poroko, to je prvo vprašanje. Potem, koliko let je trajala zakonska zveza. In pa koliko je bilo otrok ob trenutku civilne razveze. No, prva slika, ne, zgornja, nam pokaže, da so se pravzaprav zakonci poznali 1 leto, na drugem mestu 20% 2 leti in na tretjem mestu manj kot 1 leto, torej 14% manj kot 1 leto, to pomeni komaj nekaj mesecev. To je zelo zaskrbljujoče, pomeni tisti, ki se razidejo, katerih zakon razpade, se pravzaprav zelo malo poznajo, niti na zunaj, kaj šele na znotraj rečemo po duši. Drugo vprašanje, torej trajanje zakonske zveze, je zelo povezano s prvim. Tudi opazimo na prvem mestu, da je trajanje take zakonske zveze, kjer se malo poznajo, manj kot 1 leto, ne, kar 17% se jih pozna manj kot 1 leto, ko gredo narazen, na drugem mestu pa je potem 16,8
je torej takih, ki se recimo poznajo do 2 leti. Na koncu opazite še eno številko, da je kar 15% takih, ki so sicer skupaj tudi več let, naprimer od 8 do 35, kar je za čuda, da nekateri tudi po 35 letih vložijo tožbeni spis, ampak to nam razodeva neko skrito željo, da bi rešili svoj zakon. To pomeni, da pač zakonci se kar tako ne dajo, skušajo nekako rešiti, včasih se pa tudi po več 10 letih ta, bi rekel, agonija konča z civilno razvezo. No, pa še tretja slikca, tale spodnji graf pa pokaže, da je izredno malo otrok v taki zvezi. To pomeni, največ je en otrok, kadar gredo zakonci narazen, na drugem mestu pa potem nič otrok. Torej, že to je znamenje, da zakonci, ki se malo poznajo, ki imajo težave v razumevanju drug drugega, si pravzaprav otrok ne želijo, ali pa, kakor tu vidimo, da so zakon sklenili zaradi recimo otroka, potem pa tudi ta otrok ni bil tisti, ki bi jih povezal. No, sedaj gremo pa še bolj v notranjost, to, kar je tema današnjega srečanja, torej podoba Boga v primarni družini. Najprej smo iskali ozadje, kako je, kakšno vzgojo so zakonci dobili od svojih staršev, ali je bila to virna ali bolj malo virna vzgoja. Zgornja skica prikazuje, kadar so tožniki moški, spodnja slika pa, kadar so tožnice ženske. In zgornja slika, veste, velikokrat je tako, tukaj pokaže moškega in njegovega zakonca, zato ker velikokrat pri tožbenih srečanjih drugi zakonec ne nastopa, potem pač tisti, ki vlaga, opisuje življenje od obeh. In tukaj zdaj vidite, kako recimo moški govorijo o svoji recimo družini. Na prvem mestu pravijo moški, to je kar 35%, da so imeli tradicionalno vzgojo, in na drugem mestu, da so bili deležni samo krsta in da so k maši hodili za praznike. O svojih ženah pa pravijo, da so bile pravzaprav samo versko vzgojene, tako da so krst dobile, da so redko hodile k maši, in na drugem mestu 25% oziroma 20% pa vidite, da so žene brez verske vzgoje. Tukaj na tem mestu se vidi, 20% na drugem mestu. No, potem druga vprašanja, ki so tukaj, so zanimiva, ampak nimajo take, bi rekel, močne teže. Kadar pa so, zdaj pa stopim recimo še na spodnjo sliko, kjer so žene, tiste, ki so tožiteljice, zopet podobna slika kot zgoraj, tudi žene pravijo, da so bile v svoji lastni družini, da so bile deležne tradicionalne vzgoje ali pa, da so bile pravzaprav krščene in da so hodile k maši za praznike. Medtem ko o svojih možeh, tukaj pa vidimo, da na prvo mesto postavijo, da so bili možje samo krščeni, oziroma na drugo mesto, da so brez verske vzgoje, to pomeni, da so pravzaprav na nek način ignoranti o veri. No, to je težava, ki se pokaže glede na vzgojne procese od doma. Zdaj pa še naslednji diapozitiv pokažemo, kako so
pravzaprav v zakonu živeli vero oziroma kakšno podobo Boga so pravzaprav živele te zakonske skupnosti, ki so potem šle narazen. No, tukaj zgoraj imamo pozitivno sliko, recimo, da je podoba Boga pozitivna, spodnja, ki je bolj črna, pa recimo bolj negativna slika o Bogu. No, če gledamo zgornjo sliko, moški pripovedujejo podobno kot ženske, Torej, majhna razlika je, tako da pri moških, ko so moški tožitelji, vidimo, da je na prvem mestu je praznovanje cerkvenih praznikov. Pravijo oni, v teh zakonih so praznovali praznike, na drugem mestu pa pravijo, da so se samo udeleževali maše za praznike, za nedelje. No, šele na četrtem mestu imamo potem to, kar je za nas zelo interesantno, da so imeli zakonci neko osebno vero v Boga. To pravijo možje. Žene pa pravijo malo drugače, samo one postavijo pa na prvo mesto, da so ti zakonci hodili k maši ob nedeljah, tudi kdaj med tednom, na drugo mesto pa pravijo, da so praznovali praznike, in na tretje mesto pravijo, da so imeli ti zakonci tudi nekaj verskega odnosa, osebnega odnosa do Kristusa in do Boga. No, to je recimo nek bolj pozitiven vidik. Pri negativnem vidiku spodaj, ko sprašujemo, kako pa recimo kakšen negativen odnos, je pa tukaj zanimivo to, da na prvem mestu, kadar moški recimo opisujejo zakon, pravijo na prvem mestu, da so zakonci nasprotovali verski vzgoji. To je kar 19% in podobno tudi vidimo, kadar so ženske, torej da je pri obeh tožiteljih, bodisi moških ali ženskih, vedno je, neko nasprotovanje verski vzgoji. Kaj je to razlog? Velikokrat razlog to pomeni, da so od doma dobili malo osebne vere. Potem na drugem mestu moški, zanimivo je 15% neke vrste nepriznavanje Boga, medtem ko pa ženske na drugem mestu vidimo nevednost o Bogu ali ignoranca o Bogu. Pomeni, da so velikokrat to bili otroci, ki so pravzaprav malo dobili verske vzgoje od doma in je potem tudi v zakonu niso imeli. No, vsa ostala vprašanja. Prosim? 3 minute, profesore, imate. Ja, takoj zaključim. Vsa ostala vprašanja so deležna manjše procentualne vrednosti. Zdaj, ko zaključujem, sem hotel to malo povzeti v 5 točk, ki jih tukaj vidite. Samo toliko, da jih malo preberem. Recimo, prva točka, ugotavljamo, da tradicionalna vzgoja v domači družini ni garancija za osebno vero. Torej, osebna vera mora pravzaprav nastati malo globlje, ne samo zaradi nekega, neke tradicije ali neke navade. Druga točka, prejem zakramentov pred poroko, kot če bi se bolj lahko ustavili, bi videli, da je to velik problem, da velikokrat zakonci, ki so prijeli na primer krst, birmo, pred poroko so postali v zakonu nestrpni do verske prakse. Tretja točka, zaupanje v Boga v času zakonske krize je pri zakoncih zelo šibko, torej osebna vera je zelo šibka. In četrta točka, zakonci, ki so utrpeli zakonsko ločitev, iščejo Boga šele
po ločitvi in to vsi tile primeri, ki smo jih zdaj našteli, ne, vsi ti so pravzaprav priznali, so rekli, mi smo šele po 5, 10 letih prišli do osebne vere in zdaj bi želeli skleniti pravi krščanski zakon in v sklepu, v želji po sklenitvi novega zakona je skrita, tako mi ugotavljamo, neka majhna sled osebne vere v Boga. Toliko, hvala lepa.